Elan, Amfibio 11, smučka, ki poskrbi za vse vaše ambicije na vseh možnih progah, na vseh možnih podlagah, tudi na pohorju seveda. Smučka, ki jo odlikuje Amfibio tehnologija, kar pomeni, da je smučka enostavna za smučati, je zelo stabilna, kar nam daje varnost, vseeno pa za svojo leseno sredico in titanalom dovolj močna, da zdrži tudi pravo pohorsko šunko. Elan Amfibio 11, smučka, ki jo priporoča Intersport in priporočam jo jaz vsem vsestranskim smučarjem, ki imajo radi najrazličnejše podlage in najrazličnejše proge.